Zdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili o regratu, o razstrupljanju, tudi o jetrih. Zanič mi je v osnovi ustal en odgovor in sicer, kako se točno uporabljajo regratovi peclji. V knjigi Hrana, ki spreminja življenje od Anthonyja Williamsa dejansko piše, da regratovi peclji so za votle organe. In zdaj, če gledamo, kateri organi so votli. Prvi je tak žolč, ampak tudi želodec, ne, ker je to kot neka vreča, potem črevesje, ne nazadne. Votli organi, ne nazadne, so tudi vse žile, ne, ker morajo biti pretočne. No, in zdaj, če pogledamo regratov pecelj, grenčine dejansko delujejo na to, da počistijo vse strupe v našem telesu. Kako ga uporabljamo? Poklicala sem gospo Lenko Bruder, to je mentorca od gospe Jožice Okrogelnik. V glavnem, no, ona mi je povedala točno, kako se to uporablja. Na dan lahko požvečimo 3 cvetove oziroma 3 peclje cvetov in sicer na ta način. En pecelj damo v usta, prežvečimo, žvečimo, da se nabira slina, žvečimo in dobro, nekaj sline seveda pogoltemo dol, ampak večji del sline ostaja v ustih. In žvečimo, ta gospa je rekla, ker je ona v osnovi živi v Nemčiji, rekla žvekamo lahko tudi pol ure. In potem pljunemo ven. V glavnem na dan 3 cvetovi, zdaj oziroma peclji cvetov in deluje točno na to, da počisti noter po naših organih, v glavnem to je spomladansko čiščenje vseh votlih organov. No, tako da to imamo na dosegu roke. Tako kot je rekla gospa Sanja Lončar v enem članku, da v Sloveniji dobesedno gazimo po zeliščih in da živimo v zeliščarskem raju. In to je čista resnica. No, zdaj pa v glavnem, da vam povem še par primerov, kako si lahko pomagamo z zelišči oziroma kaj telo potrebuje takrat, ko se zašteka zdravje. To je zdaj že znanje iz nove knjige. Tudi veste, da v tele knjigi, ko imajo hormoni žur, tukaj noter imate kar nekaj teh primerov, kako si s hrano pomagati. V primeru, da se nam pojavi recimo zmanjšanje pigmenta na določenih delih kože. No. Lejte, recimo, meni se je včasih tukaj dogajal, ko sem šla na sonce, sem imela tukaj flek, tak temnejšo kožo, pa na tej strani sem imela flek, v bistvu sem imela preveč pigmentacije. In da vam povem, da odkar ne uporabljam več krem za sončenje in uporabljam samo naravna olja za sončenje, recimo zame je zakon orehovo olje, no in prav orehovo olje, dejte si zapomniti, orehovo olje se dela, ko so zeleni orehi in zdaj upajmo, da jih letos bo kaj. V tem primeru z orehovim oljem, to ko namočite, se pravi, zelene orehe namočite v olivno olje, pustite na soncu, to deluje na kožo in to je tudi odlično sredstvo za porjavitev kože. Naslednja stvar za porjavitev kože, zdaj že opažam, da raste lakota. Lakota v kombinaciji z rmanom, spet namočimo olivno olje, pustimo na soncu 3 tedne, to je zakon za porjavitev. Hkrati, jaz imam še nekaj tega olčka, pač uporabljam to za odstranjevanje make-upa in odličen, zdaj to je moje opažanje, za suho kožo, sploh pete in predvsem jaz sem prišla do zaključka, da je to olje, ki je zakon za vse, ki imajo luskavico. Res vam priporočam, to je enostavno treba pripraviti. No zdaj pa pogledajte, kaj lahko še naredimo takrat, ko se pojavi vitiljo. Se pravi, to so pa deli kože, kjer pa manjka pigment. Tukaj pa v glavnem izvira problem v črevesju, treba dodati probiotične bakterije. To je znanje iz knjige, ko imajo hormoni žur. Potem pa potrebujemo več antioksidantov, se pravi, ne smemo jesti nič citrusov oziroma čim manj citrusov, potrebujemo pa vijolična in rdeča barvila, korenje, paprika, paradižnik, jagodičje, kar spada v skupino karotenoidov. Lahko dobite tudi pri meni na spletni strani prehransko dopolnilo karotenoida.
in flavonoidi, ki jih dobite v borovnicah, to je v bistvu nebelena stavek, ali pa v gozdnih sadežih. Dejstvo je, da jih dobimo v trgovini, ne v lekarni, v trgovini dobimo zmrznjene in to lahko uporabljate. Mi imamo danes smo imeli dan borovnic. Zakaj? Moj zajtrk je bil borovnice, zelena, zmrznjeno vse skupaj, dala sem v toplo vodo in sem iz tega naredila potem smuti, dodala sem jogurt, pa čija semena, pa nekaj sem dala indijskega trpoca noter, pa v glavnem mečken šejka in malo cimeta in je nastal krasen smuti zjutraj. Dejansko sem bila sita, sita, sita. No, potem kosilo je bilo spet v znamenju borovnic, ker smo jedli skutine cmoke, ampak namesto sliv dajem noter zmrznjene borovnice. In dejstvo je, da no, ta recept spet dobite tukaj, ko imajo hormoni žur. No, potem pa večerjo, to pa zdaj moje tri hčerke rade kuhajo, in sicer ovsene, no, se mi meham facla jezik, ovsene kosmiče zmešajo z vodo in potem to prevrejo oziroma pokuhajo, dodajo noter cimet, oziroma dodajo noter zmrznjene borovnice in nastane krasna večerja. Dodajo še čija semena vsebujejo tudi nekaj beljakovin. No in jaz sem v bistvu to imela za večerjo, s tem, da sem zraven jedla skuto. No, glejte, dan v znamenju vijolične barve. No in to je točno hrana, ki deluje na lepo kožo, ker so to antioksidanti. Zdaj pa kaj je pa treba narediti naprej? Kdor ima težave z lisasto kožo, ima strah pred izražanjem. Strah oziroma prepričanje, da ni dovolj lep, pameten, odločen, samostojen, zaželen, pač da ni dovolj. No in seveda, kako to počistimo? Počistimo z zdravilno molitvijo dekodiranja in seveda večkrat si lahko ponavljamo pozitivno trditev: dovoljujem si žareti vsej svoji lepoti. Lepota moje duše se izraža preko mojega telesa in preko mojega obraza. Zdravilna božja svetloba teče skozi moje telo in obnavlja vsako celico mojega telesa. V meni je božja harmonija. No, potem naprej. Tresoče dlani, recimo. Pomanjkanje vitamina B in magnezija. Vemo, da B vitamin dobimo v skuti, da ga dobimo v jajcih. Magnezija je največ v oreščkih, tudi v čija semenih, ampak še več ga dobite v mandljih. No in v glavnem, gospa Jožica, okrogelnik, zdaj si pa pište, to je pa zdaj že iz nove knjige. Pripravite si rožmarinovo vino. In sicer potrebujete 5 litrov dobrega rdečega vina, v katerega namočite 5 vejic rožmarina. Potem pa pustite to stati en teden, po enem tednu odlijete 1 liter vina in noter umešate 2 žlici medu. No in potem tako postopek ponavljate, in sicer vsak teden odlijete 1 liter vina, ampak namesto medu dolivate 1 liter vina svežega seveda in eno vejico rožmarina. In na tak način imate krasno rdeče vino za čiščenje ne tako teh notranjih organov, kot za čiščenje možganov, zaradi tega, ker tresoče dlani izvirajo iz pomanjkanja oziroma zastajanje strupov v možganih. No in v glavnem zdaj naprej pa, kar se pa tiče podzavestnih prepričanj, potreba po potlačevanju svojih čustev, zanikanje svojih potreb in svojih občutij. Zdaj, kako vi lahko to preverite? Seveda z mišičnim testom. In z mišičnim testom vemo, kako ga naredimo, ne? Zmigamo ramena in potem, če jaz rečem zdaj, potrebo imam potem, da potlačim svoja čustva. Vi boste zase, se pravi, jaz sem Minka, grem naprej. Potrebo imam potem, da potlačim svoja čustva. Nimam, ampak vem, da nekoč sem to imela. No in zdaj, kaj lahko pozitivna molitev, oziroma afirmacija, ki pomaga. Druga stvar, seveda najprej naredite zdravilno molitev dekodiranja, da boste počistili potrebo po potlačevanju svojih čustev. No zdaj pa pozitivna afirmacija.
Spuščam, ozaveščam in grem naprej. Zavedam se svoje vrednosti, cenim se. Rada se imam in zato se znam postaviti za sebe. Vse, kar ni v moje najvišje dobro, naj odide iz mojega življenja. V meni je moč ljubezni, ki je v meni od začetka vseh časov. In sploh ta zadnja afirmacija, v meni je moč ljubezni, ki je v meni od začetka vseh časov, je za moje pojme ena taka afirmacija, ki je wow. To ne mislim, da je Louise Hay to pogruntala, ker ni. To je dejansko 2 dni nazaj je meni padlo na pamet. In moč ljubezni, ki je v meni od vseh začetkov časa. Glejte, mi smo ustvarjeni po veliki Božji podobi. Mi smo božanstvo v malem. Ampak, ker smo tukaj na zemlji, smo pač obteženi s svojo nesnago in z nesnago drugih ljudi. Kot smo zadnjič govorili, izviren greh, a ne? Izvirni greh izvira dobesedno iz tega, ker se rojevamo skozi matere in tudi mi, ki smo matere, s svojimi vzorci zaznamujemo svoje otroke. A ne? Kakorkoli to se prenaša naprej in treba je nekako počistiti. In tako sem vesela, ko vidim, da ta mlajša generacija je manj obtežena, da je manj v tem, da kako mora biti, da mora biti v kalupu, da mora biti utesnjena. Zdaj pa prav to utesnjenost pa mora biti v kalupu. Preverite tudi z mišičnim testom, če imate v svoji podzavesti prepričanje, da moj otrok mora ustrezati družbenim normam. Oziroma, strah me je, da bi moj otrok osramotil našo družino. Ker poglejte, če je to nekje zakodirano po liniji vaših prednikov, da je nekdo povzročil sramoto, se pravi, treba biti čim bolj faranski, da te sprejemajo ljudje, ne? Pogosto te ljudje, ne, imajo potrebo potem, da druge obsojajo, da kažejo na druge, kakšen je nekdo drug, zaradi tega, da se ne vidi, kot imajo na konc koncov sami svojega balasta za predelati. Ne. In zato tisti, ki imate za predelati strah, joj upam, da ne bo, da recimo, moj otrok zašel v slabo družbo. V tem primeru je to po liniji prednikov, mogoče nekdo zašel v slabo družbo, ali ste mogoče vi v enem od življenj zašli v slabo družbo in imate ta strah za predelati. Ali pa vaš otrok že v prejšnjem življenju, v enem od prejšnjih življenj. Glejte, vzorci grejo z nami. In potem seveda nosimo samo programe, ki jih je potrebno počistiti. Recimo, uvela koža, pojav celulita. In to je prepričanje, da je življenje težko. Prepričanje, da nisem dovolj lepa. In zanimivo je, gospa Jožica v Krogelnik je rekla, da uvela koža pomeni, da je v telesu uvela energija. Je rekla, to je podlaga za razvoj raka. In jaz se s tem strinjam, zaradi tega, ker kdo ima uvelo kožo, pomeni, da je pokuril vse svojo življenjsko energijo in da se premika kot zombi skozi življenje. Vam povem zgodbo dosenega gospoda. Govorila sva, zanimivo, kako zgodbe tečejo v življenje. Pokojni Jure Strel, tukaj Škofje Loke je bil, njegova žena je bila moja učiteljica v srednji šoli. In ne vem, kako so prišla na to, oziroma, veste, kaj je rekel? Jure mi je rekel enkrat, tudi je ta gospod Jure je rekel, a pa se ti kdaj vprašal, a si ti srečen? In rekel je, a veš, v tisti naglici življenja greš in gre tista misel samo mimo tebe. In po 30 letih, ko so se meni zgodile zadeve in ko je bil čas, da začnem pospravljati svojo nesnago, sem videl, da se je ta misel nekje ustavila. A pa sem jaz srečen. A jaz mogoče samo korakam zato, ker sem tako naučen in moram tako delati, ker je to moj program. In je začel delati na sebi in je naredil velike spremembe, predvsem glede tega, da se je osvobodil kar nekaj zdravil
ker enostavno je prišel do zaključka, da za svoje zdravje in za svoje dobro počutje je odgovoren sam. In ja, lejte, to so lekcije življenja, ki se jih naša duša želi naučiti. In gremo zdaj na konče na eno sporočilo, da vidimo. Kaj govorijo karte prehodu v novo dobo? Da vidimo, karte prehodu v novo dobo, bodimo naravnani na vibracijo obilja. Obilje čutim povsod. Obilje vsega dobrega, obilje vsega, kar si želim, kar mi pripada. Zdaj je pomlad in brsti življenje okrog nas. In ja, biti naravnan na vibracijo obilja, to pomeni, da dovoljš, da pride. In vedno pride. Verjemite, vedno pride ta prava informacija, vedno pride ta prav človek, vedno pride ta prav projekt. In ja, ko se upamo, ko si dovolimo slediti svoji duši, pride tudi obilje na finančnem področju. Pač tako so zakoni narave oziroma življenja napisani. Tako da, uživajte, imejte lep dan in seveda imejte se radi.